Bravo, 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 Shamalo, bravo. Bravo! Bravo! Si smaga lì! Io sono smaga! Siete amici! Ja, zelo naporna tekma, res. Ne vem, tole na konc. Zelo naporna, no. Samo očitno si dobro pripravljena. Ja. Verjetno še iz turne sezone. Tako da. Ja, to malo po spominu. Ja, mislim, vse jih proge nisem šla gledat. Tako da nisem vedela, kakšna je. Če sem mislila, da je že tukaj cilj. Pa je pa še v njim kamer. V redu. Vesela? Ja, zelo, zelo sem vesela, res. Ker vsaka zmaga. Mislim, je, so posebni učitelji. Že treniraš malo po francosko? Ja, tudi. Tako da, se bom mogla francoščino naučiti, da bom znala čestitati. Je v redu? Zdaj je v redu spet, ko lahko teče. Začetek sezone, poškodba je mimo. Koliko si v bistvu zadi za treningom? Ja, mislim, kar ful zdaj. Še en mesec treniram čisto polno. Bo treba malo nadoknaditi? Ja. Ampak zdaj lahko delaš 100%. Zdaj lahko delaš 100%. Bravo! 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 Ti si bolj svež, kot si bil na štartu. Sam prizor si popravil. Popravi, ja, ker te ne bo grdo videl. Veter mi jo je malo razmršil. Kakšna je proga? Ja, tako bom rekel, no, proga je zelo lepa, to ni kaj, ampak se mi zdi, da ni čisto, bi rekel, prvenstvo v usponu, ko vse ni toliko uspona, no. Bi rajši imel več klanc, a? Ja, ampak pač proga je za vse enaka, tako da. Meni pa tudi paši, vse jaz sem bolj, no, čeprav letos mi vertikale kar grajo, ampak mi take tekaške proge kar bežijo, no, tako da, zadovoljen. Kako si zadovoljen sploh z začetkom sezone? Ja, zaenkrat vse po planu, no. Ker bliža se konc maja, se bliža evropsko. Imam še za dodatke, no, to mi je všeč, ampak treba bo pa to narediti. Noč, lepo, malo bolj strmo, ko sem mislil, da je. Še dobro, da sem imel Klemena. In ti imaš raj še in malo več strmine, ne? Tako je, no, prevedo, super, bravo. Fajno, da je važno, da ni toplo. Komentar uvrstitve drugi za Timijem. No. Ni slabo, ne? Prvo. Bravo. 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 Dobro si. Bravo, Marko. Bravo. Bravo. Prva članica. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Si zajela sapo? Na pol. Lučka, daj komentira tekmo. Ja, v redu, ne, okej, mislim, ne moram zdaj komentirati, sem zmagala, ne, tako da, fajn sem. Približno tako, kot si pričakovala, ko si štartala. Mislim, zadnje mesto ima nekatera problema in tako da... Glede na te probleme je bilo v redu. Je bilo v redu, ja. Mislim, zmahla sem kaj. Ja. In do konca maja boš lahko še kaj naredila, ne? Ja, upam, da rešim tu, no. Da bom upala še kaj potrenirati. Ne se na tekmah, vse je v redu, sam problem je, ker ne bom mi ne pusti trenirati in pole enkrat forma začne padati, ne? Če nekaj narediš. Ja, upajmo, daj. Ja, upajmo. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo.
dolgem cajti mi je tudi na domačem terenu uspela ena fajn tekma. Bravo, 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 bravo. 84. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. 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 Bravo, bravo. Bravo, bravo. Zdravo. Bravo, bravo. 91, bravo. Bravo, bravo. Bravo. In 97. 97. Bravo. Ja, tekma je bila izjemno taktična, tako, kar urok smo se zagnali vsi, res smo bili skupaj, ampak na koncu pač smo tako prišli cilj, ja, da sem jaz mogoče malo nepričakovano, 74, bravo. Mogoče malo nepričakovano zmagu, ampak vsi smo se potrudili, vsi smo dali vsi od sebe, vse od sebe, moram čestitati svojima dvema nasprotnikoma, mislim vsem nasprotnikom isto, ker sta se res to potrudila in ja, mislim, da smo se vsi nekaj naučili, sploh pa jaz, da je treba res orang pogledati progo, preden prideš startaš. Hvala. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. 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 Lahko malo pokomentiraš današnjo zmago? Ja, danes sem v bistvu šla samo za trening tekmo, ker sem včeraj imela glavno tekmo. Zdaj pa še podelitev za prvenstvo Slovenije. Na 600 metrov, ker sem podarila tudi državni rekord. Podobno kot prej, pred začetkom, ko smo štartali, bilo je dosti enostavno, ni bila precej dali težka proga. Počast himne Republike Slovenije, torej... Ti si ravninska štadionska tekačica z zelo lepimi uspehi. Si kaj v dilemi, ali ravninsko ali gorsko? Absolutno stadion. Se vidim bolj v stadionu zdaj. Stadion, ampak te bomo še kdaj videli tukaj, daj, pridi. Ja, to bom šla sam za kakvo večjo tekmo, da pridem naprej, mogoče valka bom starejša, ampak bom absolutno šla na stadion. Hvala. Hvala, fanti, tudi bomo proč... Klara Velepec! Radovljica se vprečujem, ja. Klara Velepec iz Radovljice, zmagovalka, čestitke. Zdaj bomo naredili isto še v moški konkurenci. Stopate na evropskem prvenstvu. To so najhitrejši v moški konkurenci.